Ej, folk, ko smo kaj? Nekaj časa nisem objavljal in če hočete, vam lahko povem bridko in tragično zgodbo za to odsotnostjo, ali pa gremo kar v nov video. Ha? Kaj pravite, nov video? Ok, pa gremo pogledat, kakšne umotvore ste mi pisali v komentarje. Kateri mikrofon uporabljaš za snemanje? Tega. Mene zafrkavajo v šolo, 7B razred. Glej, ne se sekira, če te zafrkavajo v šoli. Čez enih 10 let te bojo zafrkavali v službi. Ne, ampak resno, bo šlo na boljše, obljubim. Otroci so najslabši ljudje. Ti si kret. Kaj je to, neki med kreten in kmet? Tako kot je guzonja in loser guzer, ali pa bedak in budala bedala. To mi je všeč, to bom porabljal. Pejt naslednji let še enkrat. Kaj si normalen? Nimaš ti pojma. Bolje je, da se vrneš v službo. Dej, mama, nehaj si delati fake accounte, ne bom nasedel. Tvoja mami je legenda. Ja, mama, vem, da si ti. Ti si res zabit. Kao, kakšni so drugi, samo da si ti najbolj jaden od vseh njih. Ja, mama, smo štekali. Tvoj glas paše za na radio. A ja? Ponovadi mi to bolj rečejo za obraz. Naslednje leto boš že voditelj talentov. To je služba za tiste, ki popušijo. Ja, samo se bojim, zato nisem popušil na pravi način, če veš, kaj mislim. A nimaš pametnejšega dela? Ne, dejansko ne. Postal si sellout, kot kakšna pocestnica. Če bi tvoja mama slišala, kako govoriš o njenih sodelavkah. 356 krat 4 je 1460. Deljeno 100 je 14,60. 1000 deljeno 14,60 je 69%, kar pomeni, da je bila tvoja napaka 31%, kar pomeni, da si se zmotil za 460 dni ali 31%, kar naredi tvojo finto ful nesmešno. En subscriber less, a ja, pa by the way, tvoj nastop na Slovenija ima talent je bil sramoten, ali mal? Ej, z Bogom! Če si mislil, da bom pogrešal naročnika, ki pri izračunu pozabi upoštevati prestopno leto, si se močno zmotil. Siddharta je boljša od tebe. Nimaš pojma, kaj o besedilo govori. Hočeš slučajno reči, da moja interpretacija komada ni bila taka, kot si jo je band v osnovi zamislil, ampak da sem jaz, kot komik, pobiral stvari iz konteksta, da bi jim pripisal nek smešno zgrešen pomen? Kako se drzneš, ti mene blatiš, upam, da končaš v ječi. Ko slišim tvoj monoton glas, me prime, da bi si zabil vilico v uho. Cool, moj plan za zmanjševanje števila glupih ljudi deluje. V hiši je 17 otrok. Pol jih nabije žogo? 8,5 otrok igra nogomet. Ha, pa res, to sploh nisem opazil. Zgleda, niso prostitutke edine v komadu dlušina, ki jim ne gre matematika. Popolnoma prav si zadev, sam pazi hrbet, zdaj si trn v peti svetovni eliti. O, pizd... Zakvasam hejtaš, kako bi bilo tep, če bi te kdo hejtil? Ne vem, nikoli se še ni zgodilo. Drgač, čale pomeni foter. Glejte. Ponovadi, ko kaj naredim ali rečem narobe, je to mišljeno kot štos za nalašč. No, to ni bene teh situacij, tle sem samo zajebal. V bistvu mi je to, da čale pomeni stric, potaknil Sašo Stareh, ko sem si z njim nekaj pisal na Facebooku. Krvalda, na katerega komika se jaz obrnem za prevode iz srbo-hrvaščine? Na Admirja Baltiča? Na Perico Jerkoviča? Ne, na Sašo ta Stareta. Ful dobra ideja, mislim, bravo jaz. To govori nekdo, ki istočasno di kraj da čaleta, zato da bi imel oglede. Nipke je žalosten, ker nisem o njemu naredil videa. Sorry, stari, si pač premajhna riba zame. Jaz komentiram glasbenike malo bolj na nivoju. Drugače pa ja, to da je čale znan je valjda glavni razlog, da sem ga uporabil v mojemu videu s skritimi sporočili. Ker če bi komentiral nekaj, kar noben ne pozna, ne bi bilo toliko zanimivo. To, da sem potem naredil še en video, pa sem razložil, kaj je bila motivacija, ampak to si pa nekako spregledal. Vsake toliko izpade, kot da noben me ne razume. Nisem bil dosti jasen, ali kaj je narobe? Dej se ustav in si vzemi cajt, da preštudiraš situacijo, preden komentiraš.
namesto da samo malo priletiš in sam gremo, kot kakšna glupa bejba iz neta. Tako bo kak doprinos pogovoru, drugače pač, vsi smo na istem. Mogoče se ti zdi, da imaš popoln life in ti je vse čisto všeč tako, kaj je, ampak nikoli ne boš začel razmišljati izven okvirja, če ne boš probil razmišljati svojo glavo. Pa lep pozdrav. Ravno kar sem dal 12,90 € za tvojo majico. Ponosen. Jaz tudi, Maj, jaz tudi. Bedno norčevanje bednega komika. Dej se malo v špegu poglej, bebec. Sem se, samo jaz v mojem ne vidim bebca. Ne vem, zakaj imaš ti drugačne izkušnje. Viš zdaj, ko si bil v Zagorju, jaz sem tist, ko si mi rekel, da naj neham snemat. Lahko plis odgovoriš? Ja, lahko. Ne fucking snemat nastopov od folka! Upam, da v novem letu dobiste pozitivno energijo. Zaobljubite se, da boste meditirali vsaj 8 ur na dan. Sprostite auro. Upam, da se zavedamo, da smo ene majhne ribe v velikem oceanu. Upam, da se zavedaš, da če meditiraš 8 ur na dan, boš majhna riba tudi ostal. Lahko prosim daš svojo telefonsko številko svojim fenom. Ne, kaj si fuknjen? Marko Žerjal, faca si. Star sem 11 let in te vedno spremljam. Lahko greš na moj YouTube kanal in me subscribeš in mi lajkaš video in mi napišeš komentar. Jaz sem tvoj največji oboževalec. Da bi te spoznal, bi naredil vse. Če bi mi to napisala kakšna huda bejba kula, ampak z 11-letnim dečkom si nimam lih dosti za pomagat. Ti sploh nisi smešen, ampak navaden gaj, ampak včasih si kul. Cool. Ja, včasih zapaše malo moške družbe, a? Kaj imaš proti otrokom? Kondome. Enkrat lahko najbolj hejtaš moj blog, ne bom jezna. V čem je pol zabava? Kaj je pičkica? Na to je tisto, kar imajo punce tam od spodaj. Se boš videl čez kakšno leto, ko boš dovolj star, da se igrat zdravnika. Ti si pravi nubo in vedi, da nimaš jajc niti za... Zgleda niti za dokončat stavek. Jaz sem dizlajku, ker imaš grd friz. Še kdo drug? Ostalo v videu ti je pol kul. To stari! Zdravo, Marko. Kaj tukaj nosiš lastni vložek ali si si umil lase? Lep pozdrav. Lahko vsi nehajte kritizirati mojo frizuro. Moje oči so tukaj. To glede Palo Santa je kuj neki, kaj si povedal. Se je uporabljal in se še bo. In je tudi ena najdražjih kadil. In to, da čisti slabe energije, ni vse, ampak ima še veliko drugih prednosti. To, da čisti slabe energije, ni prednost, ampak izmišljena neumnost. Se pa strinjam, da se bo še naprej uporabljal, ker po teh komentarjih sodeč nam budal ne primankuje. Očitno sploh ne veš, kaj je sveti les. Vem, na teg. Pa ti naredi boljši oglas, komunajzer. Okej, okay, prodam možgane Vida Pivka, malo rabljeno. Praviš, da nisi beden, ampak ima vsak tvoj naslov videa besedo beden, tako da si ti beden in tvoji videi. Fuu. Ne spomnim se sicer, da bi kdaj rekel, da jaz nisem beden, ampak po tej logiki ima tvoj komentar not besedo beden trikrat, tako da imam slabe novice, prijato. Ne vem, a sem edina, a sam men to res ni smešen. Ne, 100% nisi edina. Ljudje imamo glede vsega različne okuse, valjda tudi glede komedije. Enim je smešno tole. Presenetila ga bom z eno čičeriko. Okej, čičerika. In drugi se tudi malo sprašujemo, kaj je fora tega. Ti pa ni izjekla. Dva klicaja. Zgleda sem prav užalil društvo slovenskih vodinštalaterjev. Rumene črtice so reklame, k temu nič vrednemu zbiračnemu čudaki dajo denar, da lahko živi, k ne vem, če ima sploh šiht. Ne, nimam ga. Vsak dan lahko spim do 11 in si izmišljujem smešnice. Zdaj si me dobil. Zakaj si kretin? Za foro ti. Govoriš, ko da se boš usral. Ne, tako samo zgledam, ker vem, da mi boste vi srali v komentarjih. 4,52. Emi, ne memi. Vem, sem se zezal. Lea Sirk je najjača in pač vsakemu se lahko zgodi, vsakemu pač, tudi ti ful preklinjaš. Oh, fuck, pa res. Fuck, spet sem. Pizd... Oh, moj bog, kaj piše o tem v moji pogodbi? Ah, na srečo lahko.
Drugače pa ni bilo problem samo preklinjanje, ampak bodimo iskreni. Če ti ni bilo jasno, ko sem prvič razložil, ti najbrž niti zdaj ne bo. Ne, ni v redu inskuliran komad. Komad je beden. Tak kot vsi ostali. Če je vse bedno, potem nič ni bedno. Če te besede ne znaš pravilno uporabljati, jo rajši prepusti profesionalcem. Lahko narediš tutorial za programiranje C++? Dej nehaj, mama, vem, da si to ti. Ne bom šel nazaj programirati, zdaj sem komiks, prijazni se. Lol, nič ne boš dobil, ker boš video dobil demonetiziran. Kire animeje pa gledaš? Ma te variante, z šolarkami in hobotnicami, pač to, kar večina folka gleda. Drugače, če še koga zanimajo animeji in mange, imamo v Sloveniji revijo Mangnet, z mangami prevedenimi v slovenščino in tudi z ilustracijami slovenskih avtorjev. Oziroma avtoric. Se je skazalo, da tipi niso toliko zainteresirani za risati like oblečene. Manga revijo Mangnet dobite na njihovi spletni strani in poštnina je zastonj. Ok, to je bilo to za ta video, če vam je bil cool, se naročite na moj kanal in lahko bi vam zdaj povedal tragično zgodbo glede mojega objavljanja. A ja, ne, smo že preko 10 minut.